prenaša pač veliko tisto, kar je bilo mogoče na te promenade najbolj atraktivno, ne? Ko je bila razpršena še po mesto, tu so se ljudje kar ustavljali pa družili na koncu. Da so smo rekli, če smo lani bili minoriti, predlani v celotnem starem mestnem jedru, zakaj naj bi izkoristili povabila dr. Aleksandra Lorenčiča in naredili promenado v tem čudovitem okolju. Sam osebno moram reči, da sem se že dolgo želel ravno na Ptujskem gradu narediti nekaj takšnega, ne? In zdaj ta promenada je veliko naravnost idealna, ne?